Danes nam bo v pogovoru o tem, kako od inženirja priti do dobrega vodje, oziroma kako se kot inženir razviti v dobrega vodjo, kaj so značilnosti obojih in kaj so skupne točke, pridružil Blaž Stare, direktor za Adriatic Regio v podjetju Biterna. Sicer inženir in IT-jevec po duši, ki pa zase pravi, da je pomembno pri tem, kako je postal uspešen vodja, najbolj to, da je ostal človek. Blaž, hvala, da si z nami danes. Hvala za povabilo. Včasih, ko začnemo takele podcaste, pa rečemo, da dobrodošel spet nazaj, ne? Ampak ti pa nisi čisto dobrodošel spet nazaj, ker si zelo iz drugih vod, ne ekonomskih. Frijevca, ne? Frijevce, Dej, inženir po duši. inženir po duši. No, se to, da mi povej za začetek, a bi lahko opredelil, kdo je Blaž kot IT strokovnjak, frijevc po duši, oziroma, ja, frijevc po duši in kdo je Blaž kot lider, vodja, menedžer v Ja, vseh teh vodilnih vlogah. mislim, da je to težko ločiti, da nista v bistvu dve osebi. Ena oseba, pa kar mi je definitivno še ostalo iz inženirskega dela, je zelo logično razmišljanje. Rad imam škatle, tako da to se tudi vidi mogoče pal pri mojem vodenju, ker me kakšne stvari, ki niso zelo definirane, mogoče malo spravijo iz tira. Drugače pa ne vem, če lahko to pravzaprav ločaš. Mislim pa, da je super, da kot nekdo, ki ima opravka z veliko ljudmi, da v bistvu poznaš in strokovni del in mogoče bolj ta mehki del ali pa vodenje, no? Da moraš imeti vse, obe komponenti. A si imel vedno že to komponento vodenja odnosov do ljudi, empatije, odprtosti? V resnici ne. V bistvu sem, kar sem vedno imel, je biznis me je zanimal. Tako da ni me zanimal sam tehničen del, vedno sem se spraševal, kako pa ta firma dela, zakaj pa ta firma funkcionira, kakšen je poslovni model odzadaj. To me je zanimalo od faksa ali pa še odprej. Kar se tiče pa tega dela za vodenje, pa v bistvu ne. In tudi če pogledam moje, ne vem, ta disk, ne, me to, da jaz sem rdeč, kar pomeni, poročilo pravi ne delati z ljudmi, ne. Delaj rajši sam. Ampak očitno Ne držiš se. ne držim se. Ja, prepozno sem ga naredil, šele lansko leto sem ga naredil. Okay, že prepozno. Prepozno je bilo že, ne. Tako da očitno sem čez to svojo karierno pot se naučil obvladovati samega sebe in sem v zgleda razvil tudi ta del, da mi ljudje zaupajo, pa da recimo, da z mano soustvarjajo. Kdaj si prevzel v bistvu prvo vodilno vlogo? Ti začel si res kot frijevec, ne, v laboratoriju, Ja. na friju tudi. Na Friju laboratoriju, potem na inštitutu Jožef Štefan, pa sem bil malo v business consultingu in recimo 2014 sem prvič dobil svojo ekipo, to vedno rečem, enega in pol človeka. Torej, en redno zaposlen in pol je bil pač študent. A en si bil pa ti? Ne, v bistvu dva pa pol so bili, ja, ne. Dajmo napihati, ja, dva pa pol, velika ekipa. Tako da 2014 sem se prvič srečal v bistvu z ekipo in z vodenjem. In to je bilo že v podjetju Biterna. To je bilo v Adakti, ki je bila Aha, kasneje prej, ja. kupljena s strani Biterne. Okay. In potem si pa tudi v bistvu relativno hitro prišel iz 2,5, ne, na že pa res pa tiste prave vodilne vloge. Ja, mislim, da do 2018 smo prišli do nekih 25, pa promet, ne vem, iz cirka 100 tisoč evrov na čez 2 milijona. Tako da nekje, sicer male oddelki hitro rasejo, ne? Ampak ja, je pa lepa izkušnja, ko greš iz tega, da v bistvu delaš vse z ekipo, pa potem, ko moraš že postavljati vodje, ki vodijo ekipo in potem z njimi delati, ko moraš postavljati procese. Ja, to je definitivno zanimivo, vzporedno s tem, da moraš skrbeti za P&L, pa za to, da imaš dovolj, v bistvu, dovolj prometa, ne, da lahko ekipo gradiš, ne. Ker mi dejansko nismo nikoli bili v modelu investicije, da se ne bi pokrivali, no. Vedno smo v bistvu se pokrivali med tem, ko smo rasli. Pa si, kako si dojemal ta proces, ko si v bistvu mogel seveda se iz strokovnjaka razvijati v liderja, vedno več teh vodstvenih, verjetno obveznosti, ne vedno manj nekih strokovnih oziroma operativnih. A se je to dogajalo zelo spontano, ali si šel zelo zavestno, po škatlah, po korakih? Oboje. Jaz mislim, tam nekje dokler sem bil v tem od CRM do 2018, sem šel zelo po občutku in spontano. Potem, ko se je zgodil ta skok, ko so rekli, da naj prevzamem celo Adriatic regijo, takrat sem pa se pripravil na to, no. Sem pa dejansko prebral, mislim, da je First 90 Days knjigo, sem si naredil načrt, kako se bom tega lotil.
Bilo je recimo, kaj sem videl, največji izziv je to, da v bistvu en od mlajših sodelavcev, najmanj časa na firmi, najmanjši oddelek je v bistvu prišel pred vse ostale na pozicijo. Tako da sem imel največji strah, kako sploh me bojo ostali sprejeli. Zaradi tega sem se toliko bolj pripravljal. Je pa dobro, zato ker sem šel od nule in sem poznal podjetje, poznal sem procese, vedel sem, kje so v bistvu največje napake, videl sem, kje so največji izzivi in zato sem lahko pa tudi začel hitro spreminjati. Tako da to je pa prednost, ne? Ker če bi prišel od zunaj, ni šans, da bi to poznal. Bi na tej poti naredil vseeno kaj drugače, Sem kot si? vsak dan narediš en kup napak, ne? Tako nekako pravijo, da če narediš 60% odločitev pravilnih, 40 narob napačnih, si okej. Tako vsekakor. Sam ne vem pa, če bi kaj drugače naredil, zato ker iz izkušenj se učiš, ne? Jaz zdaj ne vem, kaj bi bilo. Recimo, jaz sem se na faksu, ko sem naredil prvi letnik doktorata, sem se odločil, da ne bom delal, ker me pač raziskovalna sfera ne zanima. In gremo rajši v posel. Zdaj, mogoče, če bi tam ostal, bil zdaj super znanstvenik, jaz ne vem. Ja, Ampak, okej, ja. Nikoli ne tako veš. da nimam obžalovanj, naredil sem ogromen napak. Bil sem, sem zelo hvaležen, da so me tudi v bistvu in takrat vodstvo in lastniki dali v veliko takih situacij, ki so bile dosti težavne, ki jih mogoče v kakšnem drugem podjetju ne bi mogel videti, in sem se iz tega ogromno naučil. Tako da ne bi, v bistvu bi. Tako je bilo, dobro je bilo, Si zanimivo imel kakšnega mentorja? je bilo. Nisem imel mentorja, To je ne. tudi za biznis del, pol ne. Nisem imel mentorja, naša firma je precej funkcionirala na način, da si bil samouk. Ampak je to meni zelo odgovarjalo. V bistvu so mi dali proste roke, ključ v roke in so me pustili na miru. Ampak tako si bil tudi samouk pred kratkim, ne? Si se malo tudi pri vas marketinga lotil, ko ste imeli manko, to si mi enkrat razlagal, ne? Ja, Da mogoče je ste bilo bili to ni bil. situaciji, da je bilo treba skočiti, pa si šel še v marketing, ne? Ja, ampak sem pravočasno ugotovil, da je bolje, da en drug to prevzame. Aha, Tako okej, da okay, ni, mogoče ni bila najboljša odločitev. Po mojem sem bil prevelik šok za tisto ekipo. Je pa res, da se še vedno zelo, zelo dobro razumem zdaj z marketinškim oddelkom. Tako da mogoče na koncu je bilo še vedno v redu. Šok je bil zakaj, v kakšnem smislu? Mislim, da sem jaz hotel iti prehiter. Pa ja, predvsem to. Tako da je bilo. Sem dobil tudi feedback, sem videl, da to ne funkcionira in sem hitro poskrbel, da je nekdo drug to prevzel in smo šli naprej. Saj je to tudi dobro, no, da prepoznaš pri sebi, da pač nisi za vse najboljši, pa da mogoče v neki situaciji nisi najboljši in to sprejmeš, rečeš, ok, bo pa nekdo drug boljši naredil. A si bil vedno tako odprt do učenja, Ne? pa sprejemanja feedbacka? Ja, mislim, da kar ja. Do učenja definitivno, zato ker sem vedno hotel biti izven cone udobja. To mi je nekaj, kar me žene. Feedbacka pa ja, po mojem sem se naučil čez leta, drugače pa sem zelo odprt človek in imam rad odprto komunikacijo. Direktno. Enkrat si nekje izjavil, ne, sem prebrala, da je pač ključ vsega je dobra ekipa, ne, so ljudje. Na kakšen način si izbiraš ljudi okoli sebe, v svoji ekipi, v širši ekipi? Ja, zdaj mogoče, včasih sem si lahko izbiral, recimo takrat, ko smo bili 2,5, smo vse sami zaposlovali, zdaj si lahko malo manj zbiram, ampak definitivno, kar iščem pri ljudeh je, da jih stvari zanimajo, da hočejo izpopolniti same sebe, da imajo nek ta žar v očeh, da bi radi bili boljši. Jaz mislim, da sem tudi sam primer, ko ne rabiš imeti izjemnih talentov, če si pač, ne vem, vztrajen, delaš tisto, kar pač so ti naložili, oziroma kar je treba, da pač delaš res tako z dušo, da ti lahko uspe. Kako pa podpiraš razvoj? Ok, zdaj talentov, ne, če to je, mislim, malo zdaj eden od sodobnih izrazov, ampak na splošno vseh v ekipi. Ja, zdaj eno je sistematičen način, ne, to, kar recimo v podjetju smo probali vzpostaviti dva stebra, en steber je čisto strokovni razvoj, drug steber smo rekli, v redu, zato da ljudje lahko dobro funkcionirajo, rabijo tudi neko fizično aktivnost, tretji bi bil, da še psihično zdravje, tistega pač nismo trenutno vključili, ampak te dva stebra, recimo strokovni razvoj pa fizična aktivnost, to delamo sistematično, tako da imamo tudi, zdaj delamo plan izobraževanja za vse zaposlene. To je en del, drug del, ki se zdi pa meni bistveno bolj pomemben in je predvsem odvisen od posameznika, je pa, in od šefa, no, je pa v bistvu to, da delaš dela zanimive stvari.
ker pomeni delo stvari, ki, iz katerih se, in projekte, iz katerih se lahko nekaj naučiš. Pa tudi včasih te mlajše kadri, tudi mene šlo na živce, zakaj delam eno in isto stvar petkrat, ne. Ja, ampak tudi po mojem se števati ne bi znali, če bi imeli samo, ne vem, 3 ure v šoli in pol bi bilo konc. Ne. Zdaj tudi, če gledam, kaj sem se naučil na študiju, veliko, zapomnil sem si sam tist, ki smo driblali dolg časa, ne. Pa če pogledam, koliko si zapomniš od člankov, recimo, kaj bereš, ne, v bistvu zelo majhen del, koliko si pa zapomniš od, ne vem, situacij, kjer si kaj zafrknil, težki situacij ali pa nekaj, kar ponavljaš v službi, pa veliko večji del. Tako da ne smemo zanemarjati tega, da dejansko moraš delati na zanimivih projektih in na stvarih, ki jih še ne poznaš, ki te pelje naprej. Tako to jaz mislim, da je velik del razvoja za mlade. Od kje pa ti tudi recimo črpaš to željo po novih stvarih, pa iti izven cone obdobja, ne? Ker velikrat je to stres marsikomu. Jaz se zelo slabo počutim, če sem na istem mestu predolg časa. Tako, ne morem, v bistvu imam, počutim se nekako nič vrednega, da nič ne znam. Ja, nič ne znam. Pol imaš pa drug problem, ker več ko veš, da ne veš. Ne? Pol se pa še bolj počutiš tako, ok, če to moram pogledati, tisto moram pogledati. Ne? Zdaj sem prišel v situacijo, ki me toliko stvari zanima, da ne morem več procesirati. Ne? Se moram že malo usmerjati. Mislim, da si lih dokončal eno daljšo karierno, mislim, razvojno pot, ne? Z MBA-jem v Španiji. Koliko časa se je to instalo, recimo, v glavi, v ideji. Da sem se odločil. Ja. Da sem se odločil 14 dni. A res? Ja. Nobenega strahu pred dodatnimi obveznostmi, potmi, usklejevanjem work-life balance-a. Ne, to je tako, ka bungee. Pač priješ do roba, pa skočeš. Ok, dober, zanimiv. Ne, je bilo, ja, mislim, da je bilo 14 dni, maksimalno 3 tedne. Tako da sem bil celo tist, ki so ta zadnji dan sem naredil vse, da so me spustili noter. Na zadnji dan vpisa so me zjutraj klicali, plači, sprejci. In pridi. Ja. Kako zdaj ocenjuje? 2 leti je bilo, ne, vse skupaj? 15 mesecev. Zdaj pa že od tega? Pol leta. Aha, pol leta. Kako bi zdaj rekel? Kako bi recimo opisal pot? To, 15 mesecev. 15 mesecev. Tako, kot so nam je rekli na prvem dnevu, pol, ko smo že plačali, so rekli, say goodbye to your family and friends and welcome to hell. To je najlepši opis. Ali pa pleasure and pain bi mogoče bil ta drug. Zelo, zelo naporno. Ampak zelo, zelo veliko ti dano. Kar se tiče znanja, kar se tiče prijateljstva, ki jih tam v bistvu spleteš, zaradi tega, ker si skupaj v teh težavnih obdobjih, koliko sebe spoznaš, dokje lahko greš, dokje je rob. Tako da vsak mu priporočam. Mogoče edin priporočam to, da greš pol, ko imaš že nekaj izkušenj v firmi, zato ker lahko veliko več potegneš iz tega. Ne. Če bi lahko, oziroma če bi naštel 3 stvari, ki jih danes delaš drugače kot 2 leti nazaj v firmi. To bi se mogel pa vse stvar razmisliti. Si rekel, da ne rabiš priprave. Ne. Mislim, kaj delam drugače? Definitivno, če misliš vezano na študij. Ja, recimo pač, ne vem, v procesu, ne vem, odločanja, vodenja, česarkoli, je kaj, oziroma sigurno, ne, kaj delaš danes drugače, kot si, preden si se odločil za tako razvojno pot? Sem definitivno več odgovornosti prelagam na druge. To je bilo tudi ena od posledic šole, zato ker enostavno nisem imel časa. Delegiranje. Ja, delegiranje, zaupanje, pol včasih moraš tudi moraš bolj dopuščati, da so tiste rešitve, do katerih pride ljudje, niso iste, kot si jih ti zamislil v glavi. Včasih so boljše, včasih so slabše, tako da mogoče imaš tudi tolerančen prag malo nižji, kar se tiče kvalitete, ni nujno. Tako da to je sigurno ena stvar. Druga stvar je, da se lahko bolj kompetentno, jaz mislim, da pogovarjaš z vsemi funkcijami, zato ker res poznaš na MBA-ju celoten študij. Pa se pa naučiš tudi kakšne, ne vem, praktične stvari. Recimo ena je bila, kako komunicirati v težkih trenutkih ali pa kako komunicirati, ko imaš, ne vem, interni upor. Pa vidiš, to je področje, ki ga jaz nisem poznal. Ne? Pa recimo vidiš, kako dejansko v kakšnih primerih, kako si naredil narobe. Ne? Tako da veliko je teh malih stvari. Ne vem zdaj, če sem se jaz korenito spremenil, ne? Ampak druga stvar je pa, veliko več lahko dodaješ v ekipo, zato ker se lahko, kot sem prej rekel, pogovarja vsako funkcijo bolj kompetentno. Ne?
Kaj bi strokovni, te, ki ste pač po backgroundu strokovnjaki, inženirji in tako naprej, ne si prej rekel, ja, da imate seveda prednosti, da je ogromno strokovnega znanja, logično zelo razmišljate, strukturirano, škatle so, ne, urejeni procesi. Ampak kaj bi rekel, da je pa nujno, da mora en inženir razvijati, spremeniti, da je lahko tudi vodja pol svojim ekipam? Mogoče ena stvar je, da vse pač ni 0-1, ne? Da ni vse v škatlah in da kakšne ekipe funkcionirajo tudi drugače, so bolj dinamične in drugače prihajajo do rezultatov. Druga stvar, ki jo po mojem inženirji težko razumejo, recimo meni je bilo, mi je odprlo oči, ko smo delali to disk metodo, ko smo gledali, kakšen personel je tje kdo, ne? In potem pa vidiš, ja, ti ljudje se obnašajo drugače. To je po mojem za inženirje po drugi strani super, zato ker imajo metodo in lahko vidijo, ok, dajo škatle, ne, in potem vidijo, aha, ok, ta pa zato tako razmišlja, ne, zato ker meni hoče nekaj drugače, mislim, hoče meni kontrirati, Škatlice. ampak ima drugačen način, kako pride do rešitev. To bi bilo recimo za, Se to to bi bilo tudi meni super. pomagalo, veš, da sem dala v škatle lahko situacije, ko sem šla prvič s to metodo. Mislim, kjerokoli od sorodnih, ne. Zdaj, pa jaz mislim, da za, ne samo za inženirje, za vse, no, ko nekako rasejo po hierarhiji, je univerzalen izziv je dejansko sprejemanje tega, da sam ne narediš več praktično nič, ne? Vse delajo ostali. In potem imaš problem z tem instant gratification, ker dokler delaš nekaj sam ali programiraš, rešuješ problem, imaš načeloma pozitiven feedback na nivoju, ne vem, ure, dneva, tedna in vidiš nek napredek, ne? Si srečen. Višji, ko si nekako v strukturi, manj tega imaš. Ne? In pa se moraš dejansko ustaviti in pogledati za nazaj, ok, kje sem bil eno leto nazaj, kje smo danes, z mojimi sodelavci, smo zdaj šli naprej, nismo šli, ker drugače imaš občutek, da nič ne narediš in pol greš v nek tako depresijo. To sem videl pri velikih sodelavcih, pa tudi jaz sem šel čez to. Ne? Dejansko res občutek nemoči. Kako si se soočil? Ravno s tem, da sem dejansko si milestone naštimal in pa sem si, ne vem, vsake toliko časa vzel en dan in sem pogledal, kaj smo dosegli. Oziroma drugače, prisilil sem se v to, zato ker sem imel ekipni sestanek. Na ekipnem sestanku moraš pokazati, da motiviraš ljudi, kaj smo skupaj uspeli. Pol imaš to tako ali tako narejeno in pol vidiš še zase in rečeš, dobro je, ne? Prišli smo daleč. Kako to malo povezujem s tem, to je pa ena druga od tvojih izjav, že bila, ne, v povezavi z vodenjem, da moraš ostati človek. In tudi mogoče tukaj je bila malo ta navezava, ne, ko rečeš, prišli smo daleč, ne. Kako ostaneš človek z napredovanjem, z večjimi odgovornostmi, z malo močjo tega, mislim, občutkom moči v podjetju, ne. Kako ostaneš človek? Ja, to je zdaj večslojno vprašanje. Eno je, da ko prideš na neko res malo višjo pozicijo, ena izjava je, da vsi postanejo lažnivci. To se ti dejansko zgodi, da ti zelo, zelo veliko ljudi ti v bistvu laže oziroma olepšuje stvari. In v podjetju in okrog, ne? Kar naenkrat dobivaš povabila, kar naenkrat te pač tisti, ki te prej niso nikoli govorili, te zdaj začnejo zanimati zate. In ja, če si v takem okolju, se moraš dejansko prisiliti, da to ni realno okolje. Ker kamorkoli v bistvu te postavijo, se človek prilagodi. No in na to se ne smeš prilagoditi. Tako da to moraš v bistvu skozi, ne vem kako, ampak držati si moraš Distanco. neko distanco in držati si moraš, jaz mislim, da si moraš ego skozi dol spuščati in v bistvu moraš biti normalen, moraš ostati normalen. Kako točno, ne vem, verjetno ima vsak svojo to. Ampak to je en del. Drugi del, ki pa jaz mislim, da tudi glede vodje, pa ni tako enostavno, kakor si ljudje mislijo, pa dejansko, da ostaneš zvest sebi in svojim vrednotam. In potem tudi, ko imaš skupine, in to jih vedno imaš v poslu, ne, lahko neki, nekako, ne vem, zapreš nek posel, pa bi šel stran teh svojih vrednot, pa če rečeš ne, ne. Ker na koncu to obrestuje, zato ker pač ljudje vidijo, ok, ta se drži in tudi dejansko ti s svojim vedenjem ustvariš okolico okoli sebe. Ne? Tako da to je nekaj, kar ni zelo, zelo enostavno, mislim pa, da morajo vodje imeti. Ampak zdaj, ko te poslušam, verjetno že prej nisi imel težav z egom. Ali si ga kar naenkrat izklopil, ali si se priučil, ali si odrastel, ali.
Mislim, ne, ni, mislim, da nisem imel, seveda, zdaj, ne vem, v srednji šoli vsak hoče nekje izstopati, ne, pa biti popularen ali kakorkoli, tako da mogoče na obdobje drugače, ampak drugače pa mislim, da nisem imel nekih blaznih težav z egom. Sam, ampak res tukaj se ti vidi, se pozna, ko si pač v neki večji poziciji, te prav okolje se ti spremeni. In to je najtežji del, ker si v totalno drugem okolju in si v balončku. In zdaj, če, ne vem, vsi lepo govorijo s tabo in potem greš ven, ne vem, na ulico na Tajskem in misliš, da bojo vsi isto gledali s tabo, pač tam ne bojo. Mogoče je to tak reset pol. Lih v petek smo imeli eno podobno debato in je dobro izpostavil sogovornik, ne, pa rekel, da moraš ja, mislim, paziti, kako vsi s tabo govorijo, ko si na poti gor, ne, ker se ti slej kaj prej seveda zgodi cikličnost, pa si tudi malo na poti dol, ne. Tako da ja, stani zvest, stan tak, kasi, ne. Ampak to recimo jaz izkos v glavi ponavljam, da to je pač trenutno stanje, ki ni nujno, da bo trajalo. Tako da je treba biti pripravljen na to, da se bo plača znižala, je treba pripravljen, da bo novi izzivi. Pač to tako je. Glede na to, da rabiš vedno nove izzive, si rekel, da se moraš skozi učiti, razvijati, skozi izven cone udobja hoditi. Razmišljaš o tem, kaj pa zdaj, kam naprej, kaj bi še? Ne razmišljam o značkah. To je bilo zanj, je bilo podobno vprašanje, sem dobil nekaj 14 dni nazaj tudi pri vas, v smislu, ja, zdaj si pa že pač na neki poziciji, kaj pa zdaj, ne? Ne razmišljam tako linearno. Moram nekaj najti, kjer bom imel spet večje izzive, da bom izven comfort zone. Tako da to je v bistvu vse, kar je. Zdaj kam lahko, če se recimo tukaj vidim, da mi je postalo preveč udobno, to ni dobro ne zame, ne za podjetje, zato ker v bistvu delaš vedno manj sprememb. Podjetje rab spremembe, se lahko, ne vem, lahko bi šel v scale-up, lahko bi šel v startup, nimam teh omejitev. Bi šel sam nekam, kjer bi v bistvu spet začel kaj neznanga. Zdaj, ko si rekel, nimamo omejitev, sem se spomnila, mogoče tudi še v fazi te tvoje karierne poti, ne, cele od začetka. A si imel milestone, si imel plan, kratkoročni, dolgoročni, ali šlo spontano? Ne, nobenega plana nisem. Jaz to mislim, da je plan napačna stvar. Zato, ker čim si delaš plan, potem razmišljaš o naslednji točki in delaš za naslednjo točko, namesto da bi bil tam, kjer si trenutno maksimiziral in bil dober. To je prva težava. Druga težava je, da dokler stvari ne probaš, niti ne veš. Tako da delati si plan, kaj bo čez 10 let, saj ne veš, kako je to. Saj ne veš, kako je vodati, recimo. Lahko si zamisliš, ker si star 20 let, da bi bil direktor. Kaj pa ti veš o tem, kaj to pomeni? Biti direktor, pa kaj to za sabo prinese. Mogoče ti pa ne paše. To moraš probati. To so ključne stvari. Tretja stvar je pa, da se ti situacije v življenju spreminjajo. Spreminjajo. In mogoče ti je, ko si star, ne vem, 20 let, nekaj pomembno, mogoče, ko boš 30, ti je nekaj drugega. Tako da ne verjamem, no. Da je Plan bolj rake. plan najboljša stvar. Mogoče še zanimivost. Vedno, ko sem dobil ponudbo za višjo pozicijo, sem več ali manj razmišljal, da še na oni poziciji nisem dosti dober, tako da sem to vedno sprejel z nekim takim velikim strahom, spoštovanjem in nisem rekel, to si pa jaz zdaj zaslužim. Vedno sem videl, okay, zakaj ste zdaj to naredili, mogoče je bilo kaj drugega boljše. Dobro, mogoče je to povezano spet s tistim, kar sva prej govorila, ne? Da ostani človek, ne? Da je pač so neke vrednote na prvem mestu, ne? In da pač tu ostaneš skromen na nek način, ne? Mogoče to, mogoče pa ne vem, če lahko kamorkoli se postaviš v podjetju, da lahko rečeš, da si pa zdaj vse maksimiziral. Ne? Vedno se da še kaj narediti. Tako da jaz recimo, meni se alarmi vklopijo, ko nekdo pride pa reče, jaz pa zdaj na tej poziciji nič več ne morem narediti. Ne? Razumem, da rabiš drugo, pa da rabiš večje izzive. To je okay, ampak to, da nekdo reče, da nič ne more več narediti, pa ne verjamem, zato ker vsako stvar se da še izboljšati ali pa razširiti. Ne? Se ni nujno, da gledaš čisto sam svoj ozke zadolžitve. Ne? Pač, pa je to krog, ne? Pa si najdi več izzivov. Zdaj, ko si omenil to, da pač pride nekdo pa reče, ok, tukaj ne morem nič več, želim si napredovanja, ne, verjetno nek perspektiven kader ali pa vsaj se dojema v teh okvirih. Kako balansiraš ali pa misliš, da je treba balansirati, ja, te želje posameznika, pričakovanje posameznika, kaj pa firma lahko ponudi, kje te pa firma rabi, ne? Ti moraš pa seveda to dvoje združiti v isti tir. Ja, najtežje situacije so, ko
percepcija samega sebe, ne, ljudi, ni usklajena s tem, kakšno je realno stanje, ne, oziroma percepcijo recimo okolja ali pa, ali pa vodstva. Ne. In zdaj tam imaš dve možnosti. Eno je, da mislim, moraš dati vedno ta pravi feedback. Jaz mislim, da to, da, da nekaj obljubljaš, sej bo, pa sej bomo čez pol leta, to ni prava pot. Ne. Jaz mislim, da je treba dati ta pravi feedback, povedati, zakaj. Zakaj tako misliš, pa zakaj recimo mogoče performance ni tako dober, kakor si ta zaposleni misel. Pol se pa to lahko zaključi na dva načina. Eno je, da pač da odpoved, drugo je pa, da z njim najdeš neko pot, kako v bistvu zboljša ta performance in pol lahko v redu. Ni pa vedno srečnega konca tukaj. Tako to so najtežje situacije. Zdaj, če imaš pa ljudi, ki so dejansko res zelo, zelo dobri, taki ljudje so ponovadi tudi malo manj, niso tako agresivni v smislu, da, da hodijo vsake tri minute trkati na vrata. Tam pa mislim, da ni problem, da se vedno najde izziv v podjetju. Koliko imaš pa ti izzivov s temi, si rekel, srečni konci, ne? Koliko imaš temi nesrečnimi konci, ne? Pa z nekimi negativnimi sporočili, feedbacki, zaključati neko zgodbo. Koliko si tukaj lahko fokusiran na cilj firme, koliko imaš težave, ker pač ja, si človek, ne, človek človeku in tako naprej. Se, na koncu je to povezan. Mislim, jaz sem v firmi zato, ker moram delati za dobro firme. To je pač, to je moja funkcija. Zdaj ne moram reči, da bom delal proti firmi. Že po ZGD-ju direktor mora delati za dobro cele firme, ne. Tako da, to je prva stvar. Zdaj, zakaj? Jaz ne vem, če komu narediš uslugo, če mu dejansko kriješ hrbet ali pa da mu, ne vem, če vidiš, da ni za to pozicijo ali pa da ni za to firmo, ne, da ni fit, mu ne narediš nobene usluge, če mu pomagaš, da nadaluje v te situacije. Zato, ker se ne razvija. Vse ga tudi okolje ga ne bo sprejelo. Tako da, v bistvu mu podaljšuješ neko mučenje. Zdaj govorim z moje perspektive, ki sem v IT-u, ker v bistvu vsak lahko najde službo čez noč druge, ne. Tako da je boljš, da rečeš, glej, mislim, da za to nisi, pa super je, da lahko poveš še, zakaj je, ne. Pa mu mogoče pomagaš, samo lahko rečeš, glej, imam tam kontakte, pa, pa probi tja. Tako da mislim, da ni problem v tem, da nekomu poveš odkrito. Je pa to v drugih branžah lahko veliko težje, ne. Pač v naši, hvala Bogu, ni zato, ker vsi lahko najde služba. Iskan kader. Iskan kader, tako da mislim, da narediš uslugo nekomu, če mu daš iskren feedback, pa mu rečeš, glej, tam boš bolj uspel. Pa nisam iskan kader, ne, tudi zelo zaseden kader, ne, nisem se tako kot povsod, v vseh panogah. Koliko, oziroma kako si vzeti kvaliteten čas za svoj razvoj, v tvojem primeru za MBA, in seveda dati na stran malo operativne obveznosti, kako si to usklajeval, kako si se soočil mogoče z nekim struggle na začetku, ne? Ja, naravno pride, prilagodiš se. Ne. Zato mislim, da tudi ta študija MBA ti pokaže, do kje greš, ker te enostavno obremenijo do maksimuma, pa naučiš se, da kdaj kakšna stvar ne bo perfektno narejena. Ne. Ko v Sloveniji velikrat slišimo, ne vem, za kakšne, za izobraževanje in podobne zadeve, nimam časa. Ne. To, ne moram, ne. To je izgovor, ne. To je pač stvar prioritet. Te programi so tako narejeni, da lahko narediš. Vsi moji sošolci in sošolke pač so naredili, tako da zgleda se da. Jaz sem imel pač dodatno srečo, da imam odlično ekipo in da je tudi ekipa, ki mi je pomagala. Ne. Pač so tudi oni več prevzemali. Tako brez, da bi kar ko rekel, se je to zgodilo. Ja. Tako da, da bi nekaj zdaj pol stal na meni, zaradi tega to ni. Ne. Se je pa pač poznal, da sem malo manj svoje energije posvečil firmi. Jo pa zdaj toliko več, verjetno. Spet. Je pa zdaj malo več, ja, pa tudi so pa pač sodelavci bolj samostojni v ostali, se to je super. Podpiraš zelo njihov razvoj, ne, ne samo samostojnost, vključujete jih res v velik programov, že tudi z nami ogromno, Young Leaders Academy oziroma zdaj Future Leaders Academy ste partneri. Kako ljudje sprejemajo to priložnost in kaj misliš, da jim to da? Sem zelo vesel, ker je bilo letos zdaj v teta novem programu, zdaj, kaj ga štartamo, je bilo dejansko kar precej več prijav, kot smo imeli mest. Tako da to je indikator, da mladi si želijo, pa tudi nekje tisti, ki so nekaj časa v firmi, si želijo v bistvu razvoja. Zdi se mi, da je super, da imajo ljudje opcijo, ne, da imajo vedno vse predpisan,
Zdaj, osnovna šola je bila vse predpisana, srednja tudi faks, malo manj, ne vem, če je firma do neke mere more imeti, ampak za tiste najboljše pa mislim, da je dobro, da imajo opcijo, da zberejo, kaj si želijo študirati. Je pa tako, kot za mene, ne? Jaz sem pač tehničen kader, jaz v ekonomiji nimam pojma in zato sem šel tudi na MBA in nekaj malega od tega bi rad omogočil potem tudi našim zaposlenim. Kaj so pa benefiti firme? Ja, bistveno bolj razumejo, bistveno, kako procesi potekajo v podjetjih, kako podjetja funkcionirajo, kako bistveno, bolj poslovno gledati na izzive, ne toliko tehnično mogoče. Ne? Zdaj, ne vem, koliko ljudje to razume, ampak v naši branži precejkrat pogosto rešujemo tehnične probleme, pa se ne vprašamo, kaj pa to, kakšna je pa dodana vrednost za biznis. Ne? Ta pogled bi recimo rad, da se bolj razvije. A pa se ti zdi, da je lahko problematično tudi kontra, da imaš pa preveč tistih, ki jih zanima potem biznis pa bigger picture in premalo strokovnjakov, premalo tistih, ki se bojo pa z nekimi ozkimi taski ukvarjali, ne? Ja, seveda, zdaj, če ustvariš firmo, kjer vsak porine sam dol, ne, pa jaz se s tem ne bom ukvarjal, zato ker si ne bom umazal rok, je problem. Ne. Jaz celo mislim, da kot vodja si moraš tudi umazati roke in moraš imeti oba stebra pokrita, tako bistvu, vodenje pa komunikacijo, kot na drugi strani strokovni del. Da brez tega ne bo šlo. To mogoče zdaj že malo proti zaključku, ne, kot se mi zdi dober nasvet, ne, mlajša ali pa malo manj mlade, pa talente, pa tako naprej. Kaj bi jim še svetoval, recimo, tem, ki so na poti, ki so malo za tabo ali pa... Ja, to je težko vprašanje, oziroma na svetu je lahko ogromen. Moj nasvet je vedno, da probaj v tistem, kjer si trenutno maksimizirati in biti dober, ne? In potem se bo že pot naprej odprla. Mislim, da ni treba iti vedno čisto po ravni liniji. Je ok, tudi če spoznaš kakšne področje, ki mogoče ni čisto na tisti poti. Zdaj, zavod je pa, ne vem, tako univerzalen na svet. Jaz mislim, da bi bilo, da se moramo za začetek vprašati, zakaj so vodine. Če si znajo odgovoriti, kaj je v bistvu tist, kar jih žene. Je zdaj to značka, ali je plača, ali kaj drugega. Upam, da ni prvo pa drugo. Zakaj si pa ti vodja? Danes, zakaj se ukvarjaš z vsemi izzivi in lepim in slabim in ljudmi in taski? Zato, ker imam dovolj proste roke, da lahko stvari spremenim. Pa zato, ker ta občutek, ko uspeš skupaj z ekipo, je pač fenomenalen. To je, ja, pač to je neka skupnost tam in potem zmagaš in če jaz tole. To je ful dobro, to je ful drive. Blaž, hvala. Bova s tole zmago mogoče zaključila današnji pogovor. Hvala.